V naši družini si punce povemo vse, kar šteje. Da juha ne sme preveč vreti. Da črna obleka vedno pride prav. In da se knjige splača kupovati v svetu knjige. Ker nas tam čaka bogat izbor najboljših knjig. Ker kupujemo vsaj 20% ceneje. Pri novostih pa izkoristimo bonus plus. Pridružite se nam in si ob opisu izberite uspešnico za 1 €. Svet knjige. Branje nas povezuje.